Ste se kdaj spraševali, kako v le nekaj korakih obiščete kar 3 različne države? Zdaj možnosti najverjetneje več, ampak danes vam predstavim eno, ki je dosegljiva kar pri nas. Z Jesenic peljemo mimo Kranjske Gore. Do krožišča, kjer bi na 3. izvozu zavili proti Planica, pa gremo dol na 1. izvoz proti naselju Rateče, najdemo primerno parkirišče in sledimo oznakam za Tromeja Peč. Ajde, Tromeja Peč, ura 30. Tromeja Peč je 1508 metrov visok vrh, ki leži na tromeji med Avstrijo, Italijo in Slovenijo. Pri naših sosedih pa morate iskati Monteforno ali Dreiländereck oziroma Ofen. Gre za stičišče 3 kultur in 3 jezikovnih skupin: romanskega, germanskega in slovanskega jezika. Tukaj je nastala za zdaj še neuresničena ideja o olimpijskih igrah 3 dežel. Na vrhu se namreč vsako leto srečajo predstavniki vseh 3 narodov. Danes gremo iz Rateč do Tromeje. Smo že globoko v gozdni poti, ker strm klanc. Akcija. Tam naši orli skačejo. Mi smo po gozdni cesti gore. Se vidijo? Po gozdni cesti prišli do razpotja. In sicer ima kriza zdaj tle rumena tabla, kaže Tromeja tle. Rdeča tabla, pa kolesarska, modra, pa tle. Zdaj jaz imam rajši rdeče, iskreno, pa ta gre gor, tista tam gre pa malo dole. Kaj gre pa meni silno na živce, če gremo dol, malo gor. Da smo se odločili za tole varianto. Smo pa že na 1000 metrov nadmorske višine. Štartali smo nekje na 870. Skupno naj bi pa naredili 640 višinske razlike. Torej še kakih 500 nas čaka. To je že kar pocukrano. Pač tega se ne moreš nagledati, ne? Tam je Mojstrovka nad Planico. Pesang. To mislim, da je Razor. Kaj je to, Ponca? Dolina pod Poncami tam. Tisto tam. Tam pa Mangart. Najbolj strm del. Tukaj je pa proti koncu. Zadnjih 15-20 minut. Ko že misliš, da si pa zihar že kje pred vrhom. Pa se še dviga. Še zadnji ovink. Pa smo tam. Sneg se tako lepo javlja v kosih še. Ampak ne pričakovano v senci. Ampak kar na soncu nastraja. No, vrh smo obiskali na dan, ko je Peter Prevc še zadnjič zmagal v svetovnem pokalu. In to je bilo 2 dni pred končnim slovesom naše velike legende. Hvala, Peter.
4, 3, 2, 1, vrh! Pa, kaj si nor. Na vrhu ob majhni hišici pod oddajnikom najdemo slovensko vpisno skrinjico in žig. Na italijanski strani stoji nekoliko večje leseno zavetišče. Po avstrijski strani pa skoraj do vrha vodi vlečnica smučišča pod klošter. Mi pa peš gor idemo. Ne, sej, za žig se je treba malo potruditi. Nisem pozabila planinske knjižice. Zdaj pa bo žig. Pomakam me samo. Tako se vodili. Na ta vrh nimam namena, kaj jih malo še enkrat iti. Jaz pravim žig. Vse za žig. Ja, na prstih imam več kot na žigu. Rob je. Veš, to je lepši. To je nekaj. Wow. Vse tisto, kar sem prej jamrala, da je. Kar presenetil me hrib. Vredno. Imamo osebne sobe, obljubim. Poti do vrha je kar precej in kot je do zdaj že navada, smo izbrali krožno pot. Moram pa priznati, da nam na vrhu ni bilo najbolj jasno, v katero smer naj začnemo pot navzdol, ker nismo našli kakšnih uporabnih smerokazov. Tako da smo pot navzdol začeli v upanju, da smo izbrali pravo smer, pa vse do zapuščenega doma na Tromeji o tem nismo bili prepričani. Moš po italijansko, po mojem. Pot navzgor iz Rateč po pešpoti naj bi nam vzela slabi 2 uri. Odvisno od tega, kolikokrat se ustavite za fotografiranje razgledov. Pot, po kateri smo se spustili v dolino, pa naj bi navzgor vzela dobri 2 uri. To je že Poljska. Prišli, ovink, menda je bil nogor tibak. Tukaj zdaj pa smo se odločili, po kateri gremo gor. Neč tam piše Rateč, ne? Ajde, krožna pot. To je bolj dobro postavljen tobogan. Kaj se zgodi, ko priješ na dno? Ja, malo morgen.
Ups. Se šel zraven tobogana na tobogan. Tobogan je bila luža. Hočeš nočeš smo prišli vseeno po tej poti. In ja, vmes se spusti in dvigne. Zdaj pa, če ste že v bližini, pa hitro še po tele žige. Joj, ljudje, lepo prosim, ne našte smeti v naravi.